Sicer pa premijer preživlja kar naporen teden v državnem zboru. Že v ponedeljek ga je opozicija mučila s povsem nepotrebnimi vprašanji. Ali drži ali ne drži, kaj z davčno reformo? Torej, bo šla vlada v skladu s to časovnico na davčno reformo naslednje leto, da ali ne? Davčna reforma, da ali ne. Zapletenem vprašanju je seveda sledil preprost odgovor. Davčna reforma ni nikoli bila mišljena za to, da bomo z njo polnili proračun. Ampak, glede na to, da se je na tem področju in predlogi, ki so takrat zaokrožili, niso bili ne politično usklajeni, še manj pripravljeni do te mere, da bi bili sploh zreli za javno obravnavo, sem zelo jasno povedal, da take davčne reforme, kot je bila predstavljena, ne bo. Davčna ni zapolniti blagajno. Kje si še tu videl? Davčna reforma je kot umetnost. To je zaradi lepšega. Kdo z davki polni blagajno? Ste vi nori, ste na glavo padli. Z novimi davki torej ne bi polnili proračuna. Tistega, kar so napovedali po koalicijskem vrhu, pa ne bo. Zakaj pa ne? Ma zato, ker sem jaz tako rekel. Ker sem premijer. Ker ste Janšo tudi tako obozorirali. Včeraj pa so si v SDS vzeli še več časa in skoraj do polnoči morili ministre z interpelacijo. Kako se je končalo, vem, čeprav sem zaspal pred koncem prenosa. V SDS namreč niso predlagali nobenega glasovanja ali rušenja Goloba. Očitno so si Janez Janša in kolegi umislili 14-urno razpravo, kjer so se pač... Obrnili so že tisti Candy Crush saga, pa jim je bilo dokcaj. Izjema med poslanci SDS, ki nima časa za Candy Crush saga, pa je Branko Grims, ki vsak dan opreza po okolici za neznanci, ki bi ga radi porinili po štengah. Ali pa okužil skrivnostnimi virusi. Sezona napadov na politike se medtem nadaljuje. Če je bilo doslej v navadi porivanje in kričanje, je pojav zdaj dobil povsem novo razsežnost. Nekdanjega notranjega ministra Aleša Hojsa so napadli. Zjutraj se je na kavi sestal z nekdanjim ameriškim veleposlanikom Josephom Musomelijem, ko je do njiju pristopil neznanec in mu začel groziti, ga napadel, nato pa zbežal. Neznanec ga je menda polil z vodo. Ne se smeja, dolo. Napad. Hojsa so polili z vodo in pri tem je imel hudičevo srečo. Pomislite, če bi napadalec namesto vode pil vroč čaj? Je pa tudi res, da Aleš Hojs ni kdorkoli. On je bivši policijski minister. In kot tak se je nemudoma zbral in napadalca posnel z mobilnim telefonom. Nažalost samo hrbet. Imamo pa baje video robota, ki nam ga je posredoval naš zvesti dvojni agent. Poglejmo si, kdo je to bil. To je bilo pa intenzivno, ampak... Upam, da ga najdejo preiskavo, pa bomo seveda spremljali še naprej. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.